Socialno-varstveni zavodi, ki po sklepu sodišča v varovane oddelke nameščajo osebe z duševnimi motnjami, že vrsto let opozarjajo na prostorsko stisko. Nekateri storilci kaznivih dejanj, ki jim sodišče odredi namestitev v takšni ustanovi, spijo kar na hodnikih, v jedilnicah ali dnevnih prostorih. Na te težave že nekaj let opozarja tudi varuhinja. Država, ki je to vrstne sprejeme oseb v varovane oddelke socialno-varstvenih zavodov zakonsko omogočila, bi morala zanje zagotoviti dovolj ustreznih zmogljivosti. Sedanje stanje, ko so osebe zavrača oziroma namešča kar na hodnike, kar v jedilnice in dnevne prostore, ni sprejemljivo in pomeni kršitev med drugim tudi varstva človekove osebnosti in dostojanstva, kot je to določeno v 21. členu Ustave Republike Slovenije. Pri tem ne gre prezreti, da gre za osebe, ki so že tako porinjene na rob družbenega dogajanja, ter zaradi svojega položaja še posebej ranljive in nemočne. In v prihodnje pričakuje konkreten odziv ministrstva za delo. Zagotovo se morajo odzvati, kajti nekaj apelov je bilo že poslanih, združiti sile in rešiti to perečo problematiko, ki ste jo lahko danes vsi tudi videli. Morda kakšna konkretna rešitev, so to neke nove kapacitete ločene od teh že obstoječih zavodov, neke posebne ustanove? Ministrstva zagotovo vedo, s čim še razpolagajo in kje so možnosti. Vsekakor pa je potrebno spoštovati 21. člen Ustave Republike Slovenije, ki govori o dostojanstvu ljudi. Tako ljudje, ki so na teh oddelkih, kot tudi zaposleni in ostali, ki z njimi bivajo, si to zaslužijo in kot varuhinja to pričakujem. Sicer pa je stanje v socialno-varstvenih zavodih predstavil namestnik varuhinje. Po zakonu o duševnem zdravju se sprejema osebe z duševno motnjo v varovani oddelek socialno-varstvenega zavoda, izvede lahko s privolitvijo, lahko pa tudi brez privolitve osebe, seveda pod pogoji, ki jih določa zakon o duševnem zdravju. Varovani oddelek je sicer oddelek v socialno-varstvenem zavodu, kjer so osebe zaradi svojih potreb nepretrgoma deležne posebne zaščite in varstva, ter tega zavoda ne more zapustiti po lastni volji. Če oseba, pri kateri so sicer izpolnjeni pogoji za sprejem varovani oddelek, v sprejem ne privoli, je sprejem varovani oddelek dopusten na podlagi sklepa sodišča. V postopku sodnega odločanja o sprejemu in premestitvi v varovani oddelek na podlagi sklepa sodišča, sodišče pri določitvi socialno-varstvenega zavoda upošteva želje in pa osebne okoliščine osebe ter morebitni predlog najbližje osebe. Pred odločitvijo sodišče pridobi tudi mnenje socialno-varstvenega zavoda, v katerega naj bi bila oseba sprejeta oziroma premeščena. Varuh je že v letnem poročilu za leto 2010 opozoril na težave, ki jih v socialno-varstvenem zavodu lahko prinašajo sprejemi na varovani oddelek na podlagi sodišča. Po določbah zakona o duševnem zdravju mora namreč socialno-varstveni zavod osebo, ki jo sodišče vanj napoti, sprejeti tako kot takoj, in pa ne glede na to, ali na varovanem oddelku takrat sploh na voljo kakšna prosta postelja. Na omejene zmogljivosti na teh varovanih oddelkih smo opozorili tudi v naslednjem letnem poročilu za leto 2011. En konkretni primer imate tudi med dokumentacijo za današnjo konferenco. Na problematiko smo sicer opozarjali tudi v vseh, praktično vseh naslednjih letnih poročilih. Tako smo na primer tudi v letu 2013 ponovno zaznali težave, povezane z prezasedenostjo varovanih oddelkov, pa tudi vprašanja primernosti varovanih oddelkov za namestitev oseb, ki so izrazito heteroagresivne. Nekateri posebni socialne varstveni zavodi so namreč opozarjali, da so njihovi varovani oddelki neprimerni za izrazito fizično agresivne osebe, predvsem zaradi drugih oseb, ki so tam nastanjene in bi bile lahko zaradi svoje ranljivosti še posebej ogrožene. Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je že v
tem letu napovedalo spostavitev mreže varovanih oddelkov, s katero naj bi bilo v 4 posebnih socialno-varstvenih zavodih, gre za zavod Hrastovec, Dutovle, dom Lukavci, dom Nine Pokorn Grmovje, na voljo skupaj 84 mest za takšne osebe. Varuh je ob tem sicer podprl prenovo varovanih oddelkov, da bi ti zadostili vsem tehničnim pogojem za njihovo verifikacijo. Vendar smo na to v letu 2014, kar za 4 posebnih socialno-varstvenih zavodov, gre za dom Lukavce, Hrastovec, Dutovle in dom Nine Pokorn, bili znova opozorjeni na sprejem enega ali več stanovalca na podlagi sklepa sodišča, kljub zavodovemu negativnemu mnenju. Zato smo takrat zaključili, da očitno verifikacija varovanih oddelkov ne bo rešila težav pri nameščanju oseb na te oddelke, še posebej zaradi napolnjenosti obstoječih kapacitet. Na to problematiko je konec leta 2014 opozorilo tudi Vrhovno državno tožilstvo. V primeru konkretnega pacijenta je namreč pristojno državno tožilstvo samo ob odsotnosti predloga drugih predlagateljev pred iztekom varnostnega ukrepa obveznega psihiatričnega zdravljenja in varstva v zdravstvenem zavodu za storilca kaznivega dejanja podalo predlog za namestitev v varovani oddelek posebnega socialno-varstvenega zavoda. Pred tem je pri 3 tovrstnih zavodih preverilo pripravljenost za sprejem te osebe in od vseh žal prejelo odgovor, da nimajo možnosti za sprejem oziroma namestitev te osebe. Pripominjamo, da tudi Vrhovno sodišče Republike Slovenije v enem izmed sklepov iz leta 2013 poudarja, da v primeru, ko oseba izpolnjuje pogoje za sprejem na varovani oddelek socialno-varstvenega zavoda brez privolitve, socialno-varstveni zavod z verificiranim varovanim oddelkom ne more uspešno nasprotovati sprejemu s trditvami o pomankanju prostorskih in pa kadrovskih zmožnosti, saj bi se sicer izkazalo, da navedeni ukrepi zakona o duševnem zdravju v praksi sploh ni izvedljiv. Sodišča ob tem podarjajo, da je država tista, ki mora poskrbeti za takšne ljudi, kot so nasprotni udeleženci v teh sodnih postopkih. Tako podarja tudi eden izmed nadaljnjih sklepov Vrhovnega sodišča iz lanskega leta. Da se bodo razmere uredile, pričakuje tudi direktorica doma Lukavci, ki se s prezasedenostjo njihovih kapacitet srečuje že več let. Problematika nameščanja je tudi bila že v preteklih letih, v leto 2013 in 2014, namreč ko smo na obstoječih neverificiranih oddelkih imeli smo naredili že 3 posteljne sobe in smo tekom let morali vse te sobe dodatno napolniti z 4. posteljo. Problem nameščanja v jedilnici in ko ljudem ne moremo zagotoviti storitev, ki so po predpisih za socialno varstvo, ki jih tudi sodišča bi morala upoštevati, smo se seveda v tej stiski obrnili na našo združenje skupno socialnih zavodov, obrnili smo se na našo ministrstvo, na socialno inšpekcijo, poslali smo tudi varuhu človekovih pravic vprašanje in prosili za pomoč, kaj se tiče nameščanja. Obvestili smo ministrstvo za javno upravo, ministrstvo za zdravje, vendar socialna inšpekcija nam je poslala odgovor. Odgovor je bil poslan tudi strani varuha človekovih pravic, da nam bojo pomagali reševati te zadeve, vendar ne gre se, nimamo nobene moči, kljub temu, da kršimo človekove pravice teh namestitev teh ljudi, ki so sklepov nameščene brez privolitve, jih moramo sprejeti. A zaradi prezasedenosti se stopnjujejo incidenti, kjer posreduje tudi policija. V socialno-varstvenih zavodih pa se sprašujejo, ali so sploh primerne ustanove za namestitev nevarnih oseb, ki zaposlenim pogosto tudi grozijo. Uporabnik, ki bi moral biti že pri nas nameščen od prejšnjega petka, pa ga čakamo, ker je dobil poziv in ko je prejel poziv, je poklical najprej strokovno vodjo, ki ga je poklicala in pozneje, ko je dobil še obvestilo, ker se ni oglasil, ne vem, strani zdravstvenega doma, me je poklical in je rekel, da on ne bo prišel, da ni duševni bolnik, da me bo ubil, ko bo prišel v zavod in grožnje potem
Edino, če mu lahko pomagam, da ne bo prišel, da potem me v bistvu bo pustil pri življenju. Ni fajn ob teh stiskah ljudi, ko moraš opravljati svoje dolžnosti in ko ti ljudje morajo priti in jih proti njihovi volji moraš se celo pozvati, da jih sem pripeljajo. Sodišče kljub opozorilom, da prostora ni, zavodom pošiljajo nove ljudi, a druge možnosti nimajo, pravi okrožna sodnica, sicer bi tudi nekateri storilci kaznivih dejanj bili na prostosti. Leto 2014 smo prvič ugotovili, da je očitno mest v varovanih oddelkih premalo, ker smo začeli prejemati negativna mnenja strani socialno-varstvenih zavodov o tem, da so pač prezasedeni in da ne morejo zagotoviti ne varnosti, ne druge nege in stvari, ki jih pač morejo ponujati po tem svojem pravilniku. In potem smo prvi začeli opozarjati naš evidenčni oddelek Vrhovnega sodišča. Vrhovno sodišče je že pisalo na ministrstvo, vendar ni doseglo ničesar, nobenih sprememb. Zadeve se zaostrujejo, te paciente, ki jih mi pošiljamo v zavode, so začeli nameščati na hodnike, v jedilnice, v dnevne prostore ali pa celo mimo naše odločbe, na odprte oddelke, kadar so te osebe nepokretne in ne morajo zbežati. Ne? Ker preprosto ni dovolj prostora ali pa v sobe za pomiritev teh pacientov, ki pomiritev potrebujejo. In ko smo se srečali v Grmovju, v domu Nine Pokor, na sestanku, smo ugotovili, da zgolj z strokovnimi argumenti na raznih notranjih sestankih strokovnih ne moremo doseči ničesar in smo se odločili, da bomo sodelovali skupaj z varuhinjo in socialno-varstvenimi zavodi in skupno opozorili na probleme, ki jih imamo, ker mi imamo kot sodišče samo eno možnost oziroma dve, ali spustimo osebo ven oziroma jo pustimo na prostosti ali pa jo namestimo v zavod. Mi jo ne moremo sabo domov vzeti, ker je pa gužva v teh zavodih, jih seveda tudi ne moramo zunaj pustiti, mi jih moramo nekam namestiti, če potrebujejo neko varno okolje. Zato sedaj od države pričakujejo konkretne rešitve.